Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah na Novi 24 TV. Na današnji tiskovni konferenci vlade v zvezi s COVID-19 sta stanje predstavila vladni govorec Jelko Kacin in vodja oddelka intenzivne terapije infekcijske klinike profesor dr. Matjaž Jereb. Zdravstvo bo zdržalo še nekaj časa, a če bodo določeni posamezniki še naprej nespametno ravnali, bomo priča kolapsu sistema. Prispevek je pripravil Luka Gorenjec. Epidemiološke razmere v Sloveniji se iz dneva v dan dramatično slabšajo. Vodja oddelka intenzivne terapije infekcijske klinike UKC Ljubljana Matjaž Jereb je ocenil, da je v naši populaciji okuženih od 15 tisoč do 20 tisoč državljanov. To se po njegovih besedah pozna tako v številu bolnikov v bolnišnicah kot tistih, ki potrebujejo zdravljenje na intenzivnem oddelku. V tem trenutku razmere še obvladujemo, seveda smo pa vsi zaskrbljeni, da število postelj pripravljenih za COVID bolnike ne bo zadostno. Imamo sicer v načrtu rezervne možnosti, kako povečati število navadnih in tudi intenzivnih postelj. Ob porastu števila okuženih bodo bolnike namestili v bolnišnico Petra Držaja, kjer bodo pripravili 170 navadnih in 50 intenzivnih postelj namenjenih COVID bolnikom. Kadar je že sedaj izčrpan, zdravstveni delavci delajo na robu zmogljivosti. Dodaten problem, ki smo se ga že večkrat dotaknili, je ta, da zboleva tudi zdravstveno osebje. Po zadnjih, ne najnatančnejših podatkih, imamo v kliničnem centru v Ljubljani že več kot 100 okuženih zdravstvenih delavcev. Je pa res seveda v razmerju, glede na število vseh zaposlenih, ta odstotek podoben, kot je odstotek okuženih oseb v sami populaciji. Pravi, da bodo v zdravstvenih ustanovah zaustavili dejavnosti, ki niso urgentne in jih lahko za določeno obdobje preložijo. Na intenzivnem oddelku UKC Ljubljana imajo trenutno bolnike stare od 42 do 85 let. Imamo na kliniki tudi 3 otroke, s tem, da moram reči, nihče od njih ni ogrožen in pri nobenem od teh 3 otrok razlog za hospitalizacijo ni COVID, sprejeti so zaradi dejstva, da so okuženi in potrebujejo bolnišnično oskrbo zaradi vodenja druge ne-COVID bolezni. V primerjavi s prvim valom ocenjujejo, da gre za podoben virus, zato ukrepi ostajajo podobni. Pretok intenzivnih oddelkov je odvisen od števila bolnikov, razpoložljivih postelj in časa, ki ga bolniki preživijo na oddelku. Čas hospitalizacije na intenzivnem oddelku ni v drugem valu nič krajši kot v prvem. V povprečju bolniki ležijo med 2 in 3 tedni. Imamo pa tudi sedaj bolnike, ki so na našem oddelku že več kot mesec dni in so še vedno priključeni na aparat za mehansko predihanje. Lahko pričakujemo, da bojo vsaj še 14 dni ali celo dlje na našem oddelku. Matjaž Jereb je mnenja, da je zelo verjetno lockdown oziroma zapiranje rešitev problema. Pomemben je nadzor in upoštevanje ukrepov, na kar strokovnjaki opozarjajo že mesece. Se pravi, neupoštevanje ukrepov je verjetno tisti razlog, zakaj se virus dokaj nemoteno širil v populaciji in seveda, ko gre število okuženih čez določeno kritično maso, potem imamo problem in s tem se danes soočamo. Kljub opozarjanju strokovnjakov pa je bilo mnogo državljanov ukrepom nenaklonjeno. Kljub resnosti situacije so se vedli neodgovorno in ščuvali tudi druge k neupoštevanju teh ukrepov. Le z upoštevanjem ukrepov ter z ozaveščanjem drugih bomo pripomogli k temu, da iz te epidemije izidemo kar se da brez večjih posledic. V sredo so ponovno potrdili največ okužb doslej. Ob 6215 opravljenih testih je bilo pozitivnih 1663 ljudi. Delež pozitivnih testov je torej 26,76%. V bolnišnicah se zdravi 357 bolnikov s COVID-19, 62 jih potrebuje intenzivno zdravljenje. Po vladnih podatkih je v sredo umrlo 9 bolnikov s COVID-19. Po zadnjih podatkih ostaja Gorenjska regija z največjim številom okuženih na 100 tisoč prebivalcev v 14 dneh in sicer je to kar 759. Po podatkih sledilnika je število okuženih na 100 tisoč v zadnjih 14 dneh zraslo na 484. V državi je trenutno aktivno okuženih 10 tisoč 136 ljudi.
Zaradi zahtevnih razmer in praktično nezmožnosti izpeljati vaje igralk in igralcev so bili primorani prestaviti v prizoritev škofjeloškega pasiona, ki bi moral biti spomladi leta 2021 ob njegovi 300. Obletnici. Odločili so se, da v prizoritev preložijo na leto 2022. Podrobnosti so danes predstavili na spletni novinarski konferenci. Upajo, da bodo razmere v letu 2022 primerne. Če ne, bo zamik dveleten, poroča Ines Kumalič. V prostem času bi se v Škofji Loki tradicionalno odvijali dnevi škofjeloškega pasiona, ki bi bili letos še posebej posvečeni promociji uprizoritve pasiona marca prihodnje leto ob njegovi 300-letnici. Organizatorjem je načrte prekrižala epidemija novega koronavirusa, zato so se odločili prireditev prestaviti na leto 2022. V sami naši procesi je pač okrog tisoč udeležencov, a ne? In je pač potem zelo grozno videti, da imamo potem za obeležitev 300 let pasijonske knjige posnetek okrogle mize oziroma posnetek nečesa. To pač ne vleče, to ni pač poslanstvo pasijona in duša pasijona. Zato mi se bomo pač trudili, da se neke dogodke v manjši meri seveda izpeljemo tudi fizično. Absolutno bodo v drugem letu, v marcu in aprilu, obeležili 300-letnico pasijona. V ta namen so v preteklih mesecih restavrirali pasijonsko knjigo, posneli so tudi film. Prav tako pripravljajo razstave, koncerte in podobno. Ker zaradi COVID-19 ne vemo, kaj bo jutri, so pripravili več scenarijev. Pripravljamo scenarij A, B in C, to min A, scenarij, da bomo vse dogodke z približno 50 ljudmi v posto velikonočnem času, to meni dva tedna pred veliko nočjo in dva tedna po veliki noči, pač naredili. Takrat bomo pač predvsem obeleževali knjigo škofjeloškega pasijona, kar pomeni, da bomo imeli pač tako od strokovnih simpozijev, predvajanja filma, pasijonskih koncertov z glasbeniki, ki igrajo v škofjeloškem pasijonu. Potem scenarij B je, da bomo pač v bistvu imeli vse skupaj v neki omejeni hibridni možnosti med nekimi manjšimi dogodki in pa online in pa scenarij C, da bodo pač vsi dogodki oziroma vse, kar bomo naredili, pač online. Ta trenutek sicer končujejo audio montažo. To pomeni, da razmišljajo o tem, da bi na njihovo spletno stran naložili govor škofjeloškega pasijona 2021. Da bi dosegli čim bolj identično govorico zapisa patra Romualda, obenem pa je Pavle Ravnohrib dal svoj glas in je nastal audio posnetek. Jaz kot režiser se pa razmišljam tudi v to smer, da bi potegnil ven iz same procesije najbolj znamenite like, zapravo Lucifer, grešna duša in tako naprej, oblikoval neko podobo, ki bi jo lahko posnel in bi jo recimo tudi na ta način preko računalnika predvajal v množico. Do takrat pa Škofja Loka ostaja pasijonsko mesto. Na različne načine se bodo trudili obeležiti 300 obletnico. Zato uporabimo najrazličnejša orodja. Tako običajna, kot tudi kakšna nova inovativna orodja, digitalna, da to sporočilo, ki ga škofjeloški pasijon ima, ponesemo daleč naokrog. Zadeve še vedno tečejo dokaj normalno, seveda pa z neko skrbjo, kaj bo do marca in ali bo takrat možno izpeljati procesijo. Glede tega so zelo v dvomih. Največjo skrb meni je, kako recimo peljati procesijo leta 2021, če bi bile razmere podobne, kot so zdaj, namreč na tribunah je enostavno omejiti število gledalcev, narediti razdalje, maske gor. Zavedati pa se moramo, da v naši procesiji potuje blizu 1000 ljudi, 60 konjenikov in da so to prizori, ki jih nosijo nosači na ramah in tukaj je nemogoče zagotavljati neko varnost, ki je potrebna za naše sodelujoče. Škofjeloški pasijon je sicer prvo dramsko besedilo v slovenskem jeziku, predstavlja zgodbo Kristusovega življenja in je uprizorjena kot procesija po ulicah starega mestnega jedra na premičnih odrih, vozovih in na konjih. Vključuje več kot 900 igralcev, ki so vsi v tradicionalnih oblačilih. Zaradi obsega prireditve se škofjeloški pasijon uprizarja le vsakih 7 let. Vsako leto pa je v velikonočnem in postnem času organiziranih več dogodkov, povezanih s škofjeloškim pasijonom.
Nemčija je danes močno razširila svoj seznam tveganih območij glede okužbe z novim koronavirusom, na katera oblasti odsvetujejo vsa potovanja. Nam bosta od sobote med drugim uvrščeni celotni sosednji Poljska in Švica. Slovenskim regijam na nemškem rdečem seznamu pa se pridružujeta še Posavska in Goriška. Uvrstitev določenega območja med tvegana za okužbo z novim koronavirusom samodejno pomeni svarilo zunanjega ministrstva pred potovanji, ne pomeni pa prepovedi. Če se ljudje torej vendarle odločijo za obisk območja seznama, morajo o povratku za 14 dni v karanteno, ki pa jo lahko predčasno zaključijo z negativnim testom na koronavirus. Nadaljujemo stanjem v Evropi. V minulih 14 dneh so se razmere v pandemiji COVID-19 v sosednjih državah in Evropi še poslabšale. Prav tako v Sloveniji, kjer je število okuženih na 100 tisoč prebivalcev poskočilo že na 426. Najslabše razmere v Evropi so na Češkem, kjer so zabeležili že več kot 1000 okuženih na 100 tisoč prebivalcev, blizu pa je tudi stanje v Belgiji. Nizozemska beleži 601 okuženo osebo na 100 tisoč prebivalcev, Črna Gora 521 oseb, Francija 466 oseb, nato pa sledi že Slovenija. Trenutno ima le 5 evropskih držav slabšo epidemiološko sliko kot Slovenija, skoraj vse brez izjeme pa imajo strožje ukrepe. Zaradi velike prostorske stiske v Mariborski knjižnici je projekt Center Rotovž nekaj, kar Mariborčani že dolgo čakajo. Včeraj je v Mariboru potekala predstavitev projekta, sodelovali pa so Aleksandar Arsenovič, Rok Žnidaršič in Dragica Turjak, poroča Stanko Sel. Center Rotovž je projekt, na katerega Mariborčani čakajo že zelo dolgo. Zaradi velike prostorske stiske v sami Mariborski knjižnici, katera je na tej lokaciji, se zasnovala ideja po prostorski razširitvi, v katero bo vključen še razstaviščni prostor mestne galerije, manjša kinodvorana ter medgeneracijski center. Na včerajšnji tiskovni konferenci so ta projekt tudi predstavili. Konferenca je potekala nadaljavo. Vidim v tej knjižnici nekaj, brez česar Maribor vsekakor ne more. Prenehali smo se pogovarjati kje, ampak predvsem o tem, kako. In to tako, da gledamo naprej v, jaz mislim, da skoraj v 22. stoletje iz večjih razlogov. Prvič, ker je ta prenova dolgo trajala, pa smo zdaj že debelo v 21. Drugič pa, ker moramo gledati naprej, ker delamo izjemno zahteven projekt, ki mora iti v smer točno tega, kar temu mestu po mojem manjka, to je več kreativnosti, več razvoja. Sprva je idejna osnova bila obnovitev zgradbe ter prostorov. Kasneje pa je občinska ekipa skupaj z arhitekti sklenila, da se zgradba knjižnice zgradi popolnoma na novo. Tako bo knjižnica Rotovž osrednji prostor, narejena pa bo še povezava z Gosposko ter Lekarniško ulico. Naslednja izkustvena modrost, če smem se tako izraziti, je pa bila, da je ceneje in objektivno racionalneje izvajati novo gradnjo kakor rekonstrukcijo obstoječega objekta. Zato smo se odločili, da bi obstoječo knjižnico podrli in nadomestili za novo. S tem smo v bistvu pridobili na istem bistvu stavbni masi veliko dodatnih površin in pa seveda znižali investicijo na kvadratni meter. Tudi vodstvo Mariborske knjižnice skupaj z zaposlenimi se veselijo tega dolgo pričakovanega in dobrodošlega projekta. Zadovoljni smo, da se načrti vračajo na Rotovški trg. Res je, da z umestitvijo dodatnih vsebin knjižnici torej izpade nekaj prostora, ki pa ga bo mestna občina zagotovila, kot smo že slišali, na dodatni lokaciji. Skupaj z vodstvom mestne občine tudi intenzivno iščemo nadomestne prostore v središču mesta, da bomo lahko občanom zagotovili knjižnični servis tudi v času gradnje. Vrednost projekta znaša slabih 16 milijonov evrov, katerega večji delež bi pokrila država, del pa bi občina pridobila tudi iz evropskih sredstev. Zaključek izgradnje projekta je predviden v letu 2023. V času izgradnje pa bo občina Maribor poskrbela tudi za začasno lokacijo, na kateri bo Mariborska knjižnica naprej obratovala nemoteno. Poglejmo še vreme. Popoldne bo predvsem v hribovitem svetu zahodne Slovenije pretežno oblačno, drugod bo večinoma sončno. V večjem delu Slovenije bo pihal jugozahodni veter. Več o vremenu pa v vremenski napovedi.
Danes bo v hribovitem svetu zahodne Slovenije pretežno oblačno, drugod bo večinoma sončno. Pihal bo jugozahodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 15 do 21 stopinj Celzija. Jutri bo zmerno do pretežno oblačno, v Posočju lahko pade kakšna kaplja dežja. Več sonca bo na vzhodu države, še bo pihal jugozahodnik. Najnižje jutranje temperature bodo od 7 do 12, v severni Sloveniji okoli 4, najvišje dnevne pa od 16 do 21 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte Novo 24 TV še naprej. Predvsem pa ostanite zdravi, ostanite varni, izogibajte se gručam ljudi, nosite maske in upoštevajte vse druge preprečevalne ukrepe. Sedaj gre za res in potrebno je, da vsak doda svoj kamenček v mozaik varnosti in zdravja. Nasvidenje.